balansirati, v bistvu to, da poskušaš slediti vsemu, kar se na trgu dogaja, ampak hkrati ostati zvest sebi pa svojemu brendu, kaj koža sploh je, kako se staviti osnovno nego, kako priti do napredne nege, torej po osnovah, kako nadgraditi. In če damo pudra, dva prsta, ja vemo, kaki smo, ja. Bombo ko klavn. Ampak, če pa damo tisto eno pikico ali pa za en krahek, kot ga damo običajno, pa zaščitni faktor drastično pade. Tajka Selan je svoje poslanstvo našla v razbijanju mitov o kozmetiki. Je diplomirana kozmetologinja in magistra industrijske farmacije. Drugače, večina nas je pozna pod imenom Kozmedok in na svojem Instagram profilu in blogu redno objavlja kozmetične osebine, preučuje kozmetične sestavine in nam daje res odlične kozmetične nasvete. Pred kratkim sta v sodelovanju s Tiko Hribar napisali knjigo z naslovom Živijo lepa koža. Kot sem iz predstavitve že bilo malo razvidno, bova danes v Malincinem čveku v Mači govorile o kozmetiki. Da, Tajka, dobrodošla. Hvala, Nastja. Pred začnem z vprašanjem, bi te vprašala, danes je še zgodna ura 9 zjutraj, pa me zanima, kako se začel tvoj dan in kakje imaš potem še plane za preostanek dneva? Moj dan se je začel s kavo, okay. Tako se začne čisto vsak dan. Sem velika ljubiteljica kave, tako da to je prva stvar, ki jo naredim zjutraj. Poleg pisanja dnevnika hvaležnosti, to je tudi nekako moja stalna jutranja praksa. Potem pa seveda ja, za snemanje se bilo potrebno urediti, obleč, tako da to je potem predstavlja preostanek jutra. Kasneje v dnevu imam pa še plan v bistvu pripraviti nekaj kozmetičnih vsebin za prihodnji teden, odpisati še na par mailov in bolj te birokratske zadeve, ki pač preostanejo še pred vikendom. Delovni petek, torej. Tako. Zdaj pa, če začnemo z vprašanjem, pa me zanima, kateri napitek si naraj privoščiš tekle ob klepetu? Kaj si pomeni naročiš, ko greš v kako gostilno oziroma kavarno? Zmeraj kavo. Kako pa piješ? Odvisno, imam faze, ko pijem espresso, imam pa faze, ko pijem kapučino, tako da samo ta dva ekstrema sta in ponavadi, ko grem v lokal po uri, ko je sprejemljivo še naročiti kavo, imam vedno težavo, kaj si naročiti. Okay. Torej, ljubiteljica kave. Ja. Zdaj pa zanima, v bistvu, če se kar lotva tistega bistva, kaj te je pripravljalo kozmetične vode? Tukaj je kar dolga zgodba zadaj, pravzaprav se je vse začelo že v nekako mojem otroštvu, ko sem trenirala plavanje in takrat so v bistvu odkrili, da imam atopijski dermatitis. In nekako sem že v tistem obdobju morala več skrbi posvečati koži oziroma nasplošno pač temu, da sem atopijski dermatitis dejansko držala pod kontrolo in sem se nekako v bistvu že v zgodnjih najstniških letih, no lahko rečem, srečala z tem, da sem morala redno skrbeti za kožo. Kasneje pa me pravzaprav v srednji šoli vedno vleklo v bolj naravoslovne kemijske predmete in nekako sem zmeraj sanjala o nekako karieri oziroma nasplošno študiju farmacije, medicine, skratka nekaj v zdravstveno-farmacevtski smeri. In način, na katerega sem potem prišla do kozmetologije, je v bistvu bilo, ker sem šla na informativni dan za farmacijo in v sklopu tega so predstavili tudi program kozmetologije. In takrat sem v bistvu začutila, da je kozmetologija bolj tisto, kar se jaz želim, oziroma kjer se jaz želim nadalje izobraževati in potem tudi nadalje v bistvu skrediti neko kariero na tem področju. Pa bi rekla, da ti je dalo več šolanje ali tiste osebne izkušnje oziroma tisto, kar si sama vlagala v izobraževanje? Kje si več znanja dobila? mislim, študij vsekakor daje neko podlago. Neko podlago znanja, neko širino na koncu. Za razumevanje morda nekih globih, malo bolj kompleksnih procesov na področju kozmetike, nege kože, dermatologije, na vse zadnje. Se mi pa zdi, da vseeno študij da neko omejeno znanje v tem času, ko ga pač preživiš na fakulteti in dejstvo je tudi, da se področje kozmetike in nege kože res razvija svetlobno hitrostjo, kar pomeni, da če ne želiš v bistvu pasti ven in ne biti ažuren, moraš stalno se sam izobraževati, stalno brati članke, pregledovati neke novosti, ker dejansko na področju kozmetike so vsak teden že zdaj novosti, neke nove študije, neki novi izsledki in na podlagi tega je v bistvu treba ogromno sam vložiti, da si ažuren. Ti velik del časa potem vzame izobraževanje praktično. Tako je. Ja, večino
časa, recimo za samo pripravo neke objave, za me v bistvu branje nekih člankov, izsledkov, novosti na nekem področju, sej tiste osnove že veš, ampak recimo, če se lotevaš teme, ki ti mogoče ni najbolj znana ali pa se ti zdi, da so morda v tem času, ko si ti nazadnje bral o zadevah, prišli neki novi izsledki, je pa v tem času absolutno potrebno ažurirati znanje, da potem lahko deliš. Kaj pa po tvojih izkušnjah, glede na to, da si že toliko časa kozmeti, kjer so tiste kožne težave, s katerimi se ljudje največkrat soočamo? Visto jih je ogromno. No? Jaz mislim, da eno kožno stanje oziroma kožna problematika, za katero bi rekla, da večina misli, da se z njo spopada, je občutljiva koža. Okay. Dejansko mislim, da po nekih študijah celo do 60% žensk poroča, da imajo občutljivo kožo. Okay. Ampak ja, je dejstvo, da občutljiva koža je zelo širok pojem, ki ga mogoče ne moremo objektivizirati v smislu, to in to so simptomi, ker dostikrat ti simptomi občutljive kože niso izmerljivi. Torej pomeni, da so v bistvu subjektivni, ne vem, po čiščenju koža zateguje, peče, pojavlja se mogoče rahla rdečica, ampak ja, to je vse v bistvu stvar nekega subjektivnega dojemanja, kaj se s kožo dogaja, po recimo na nosu nekih izdelkov. Okay. Tako da občutljiva koža in pa zagotovo v zadnjih letih akne. Akne so v prasno ne samo med najstniki, ampak predvsem akne v odrasli dobi. Torej, večina žensk se šele v odrasli dobi prvič sreča z aknami in tega je v zadnjih letih vse več. Kako pa se v bistvu loti? Mi se odločili, da bomo bolj skrbili za svojo kožo. Kaj je tist prvi korak, ki ga moramo narediti? Ustrezno se informirati. No, okay. Ker se mi zdi, da potrošniki imamo ful eno željo, da bi nam kar bilo vse servirano na papirju. Absolutno, ja. da bi vsi vse vedeli tako in da bi šli samo v drogerijo in kupili prvi izdelek in da bi ta izdelek absolutno bil pravi za našo kožo. Dejstvo pa je, da v bistvu izbira ustrezne nege kože, ustrezne rutine, se začne pri v bistvu ustreznem informiranju. Torej, pri branju tega, kaj sploh potrebujemo, torej, kaj so tiste neke osnove, ki jih potrebuje absolutno vsaka koža, torej neke tri osnovne korake, ki jih moramo vzpostaviti. Potem pa v bistvu nadgradnja tega, pa potem, da se ustrezno izobrazimo o tem, kaj so tiste naše problematike, torej da se morda poglobimo v svojo kožo in rečemo, ok, pri moji koži mi je moteča tekstura, akne, hiperpigmentacije, da naslovimo to, kar želimo z nego rešiti in potem tam dalje v bistvu brskamo, ok, zdaj želim nasloviti akne, te in te aktivne učinkovine so primerne za sanacijo aken, tu in tu bom začel na tak in tak način pa zadeve uvajam. Je pa dejstvo, ja, da ko prideš kot potrošnik v drogerijo ali pa na splet, si izgubljen v poplavi vseh izdelkov. Ne veš, kaj izbrati, ne veš, kateri izdelek bo pravilna izbira zate, tako da tukaj je absolutno v bistvu eno zelo tak brezno informacij, ker mislim, da se večina potrošnikov kar malo ustraši. No. Pa imaš pa ti veliko vprašanj v inboxu, v smislu, le, jaz bi rada bolj skrbela za mojo kožo, ali pa jaz imam probleme z aknami, kaj naj naredim? Na kak način pa ti to se lotiš, ker predvidevam, da je tega ogromno, ne? Ja, absolutno. Kot rečeno, ja, pač želimo imeti te odgovore direktno, tako, pa dejstvo, da se pač odgovor razlikuje od vsakega posameznika. Ravno zato sem jaz pravzaprav zdaj že skoraj dve leti nazaj sem se odločila, da začnem z individualnimi svetovanji, zato da lahko ravno te individualne težave vsakega posameznika naslovim. Jaz sicer zmeraj rečem, jaz imam na profilu res mislim, da 400 objav, kjer je ogromno informacij na vse tematike in ponavadi potem naslovimo najprej neke osnove, potem pa pošljem še v bistvu, da pogledajo o aktivnih učinkovinah, o zadevah, ki se jih mogoče da na tem področju narediti. Absolutno pa so pač neka določena stanja, recimo akne, neke kožne bolezni v smislu atopijski dermatitis, luskavica, so pa nekaj, kar je pač fajn tudi nasloviti s dermatologom, zaradi tega, ker so bolj kompleksne problematike kot to, kar mogoče lahko zmeraj reši samo kozmetika. No, naprimer, pa da bi se jaz zdaj odločila, ok, jaz hočem imeti, ne vem točno, kako kožo imam, hočem, da bi izboljšala svoje stanje, jaz pridem k tep, kak je postopek potem, ko pridem k tep pri svetovanju? Ja, moj postopek je v bistvu na način, da se proba vsak posameznik čim bolj še spoznati svojo kožo, ker jaz vem, da običajno v svoji koži sploh ne razmišljamo na ta način, ok, kaj zdaj ona sploh rabi. Mi samo vemo, da si želimo nekaj spremeniti in to je praktično to. Jaz vedno zastavim svetovanje v bistvu na način, da najprej vsaki pride k meni izpolnjen vprašalnik, ker dejansko se tisto mora poglobiti, ok, kaj so moje težave, kaj jaz hočem rešiti, na kak način sem že to probal rešiti, tako da se prvo najprej sam sabo malo ukvarjaš s temi zadevami, da sploh prideš do nekih odgovorov, kaj si na koncu ti želiš od rutine, ker če nimaš tega odgovora, je zelo težko, pa sestaviš tudi neko korektno rutino.
Potem v bistvu pogledamo trenutne problematike, zgodovino te problematike, recimo pri aknah je običajno že neka zgodovina aken zdravljenja, nekih poskusov doma z neko nego, tako da absolutno je to vedno smiselno pogledati, mm-hmm. kaj je že bilo sprobano, kaj je delovalo, kaj ni, zato ker se na podlagi tega absolutno pač enostavno je doreč neko smiselno rutino. Potem pregledamo, kaj posameznik uporablja trenutno za nego kože, kakšni so koraki, kje so tiste mogoče napake, ki so v trenutni rutini, ki mogoče tudi nekako zavirajo napredek. Potem pa se v bistvu doreče nova rutina, torej z smiselnimi aktivnimi učinkovinami, smiselnimi koraki, glede na vsakega posameznika, glede na individualno stanje. Tako da ja, pač je to tak v bistvu en cel proces. Pa potem seveda še neko spremljanje, kaj se potem dogaja, kako se koža odziva, ker je vedno dejstvo, da se koža zelo individualno odziva na stvari in da ni nujno, da bo vsaka stvar delovala pri vsakem, kar pač... Jaz tudi zmeraj podanjam, da če bo meni en izdelek fajn, ni nujno, da bo tudi tebi, pa ni nujno, da bo tudi komu, ki me bere, pa se mu zdi izdelek sicer idealen, ampak vsak mora sprobati pri sebi in videti, v bistvu, če se izdelek na njegovi koži dansko obnaša, kot bi se on želel. Kjer so pa tisti neki must-have kozmetični izdelki, ki bi jih punce potrebovali, pa tudi moški, za neko osnovno nego za obraza? Jaz mislim, da tukaj res ne potrebujemo veliko, pravzaprav za osnovno nego potrebujemo tri osnovne izdelke. Okay. Torej, eno dobro očistilo na vodni osnovi, torej, v bistvu gre za to, da sledimo trem osnovnim korakom nege kože. Torej, čiščenje, vlaženje in zaščita pred UV-sevanjem. To je pač tista res osnova za vzdrževanje zdrave kože. Vse ostalo so potem samo dodatki, s katerimi pravzaprav naslavljamo neke pridružene kožne problematike. Tako da ja, najprej čiščenje, za ženske je vedno smiselno, glede na to, da običajno nosimo ličila in zaščitne kreme, da uvedemo v bistvu v večerno rutino metodo dvojnega čiščenja, kar pomeni najprej čistilo na oljni osnovi, s katerim raztopimo vse nečistoče make-up, zaščitno kremo, speremo in nadaljujemo z enim nežnim čistilnim gelom. Okay. Potem po čiščenju to speremo, nadaljujemo z neko neutralno vlažilno kremo, torej z kremo dejansko poskrbimo za vlaženje kože, zjutraj pa je nujna še pač zaščita pred UV-sevanjem. Tako da glede čiščenja je tako, da se individualno odločamo, če ga prakticiramo zjutraj in zvečer ali samo zvečer. Zvečer je zmeraj nujno, torej da odstranimo vse nečistoče, ki se čez dan naberejo na koži. Medtem ko jutranje čiščenje je običajno pravzaprav priporočljivo samo za tiste z mastno, zelo nečisto kožo, ki je nagnjena k mašenju por. Vlaženje je spet taka osnova, jaz mislim, da primerno za vse za zjutraj in zvečer, zaščitno kremo pa seveda nanašamo samo zjutraj. Pred kakšni izzive pa smo vrženi potrošniki in tudi ustvarjalci kozmetičnih izdelkov? Pred izzive? Ja, kaj je ponavadi tist pač problem, izziv, s katerimi se ti, na katere tebe največkrat naslavljajo pač stranke. Kaj te sprašujejo? Kaj je tisto? Izziv je, to, kar so se prej pogovarjali, kje je začet in pa kako v tej poplavi izdelkov res najti tistega, ki bo zate. To je težko. Tudi jaz, ko grem v trgovino, prav wow, pač vsakič je izbira večja, več je izdelkov, več je nekih kompleksnejših izdelkov, ki že naslavljajo mogoče več problematik in kako zdaj zbrati spoh tistega, ki bo res primeren zate. Sej tukaj res gre za to, da v tej vse poplavi izdelkov je najbolj nekako smiselno, da res sledimo nekim profilom, ki objavljajo neke verodostojne, zelo objektivne, konstruktivne ocene, kjer lahko na podlagi tega v bistvu ocenimo, če bi nek izdelek bil primeren za nas ali ne. Tako da tudi jaz recimo preden se odločim za kak izdelek, grem pogledat na profile, ki jim zaupam, pogledam, kaj oni pravijo o teh izdelkih, kakšne so neke specifikacije izdelka in se potem na podlagi tega odločim, če mogoče bi mu dala priložnost ali ne. Kar se tiče proizvajalcev, jaz mislim, da imate v bistvu težavo v tem, kak balansirati v bistvu to, da poskušaš slediti vsemu, kar se na trgu dogaja, ampak hkrati ostati zvest sebi pa svojemu brendu zaradi tega, ker dejansko se po eni strani gre ta trend v dve strani, ne? Ali greš v to, da res kreiraš izdelke, ki imajo posamične aktivne učinkovine, varianta The Ordinary, kjer imaš res vsako aktivno učinkovino posebej, ali pa greš res v kreacijo zelo kompleksnih izdelkov, kjer pa se spet potem sprašuješ, v bistvu srečuješ vprašanje potrošnikov, a je zdaj to primerno za to in to problematiko, a je zdaj to primerno za mene, a to prekompleksen izdelek, tako da, ja, nekako to, v bistvu, ali greš res na čisto osnovne izdelke, ali pa greš res na neko kompleksno nego, ampak pomeni, da pač so vložki ful večji. Se mi pa zdi, da tudi potrošniki zdaj
v vse te poplave aktivnih učinkovin, TikTok trendih in vse dejansko iščemo neke kompleksne izdelke in mislimo, da pač avtomatsko neke znamke, ki imajo osnovne izdelke, da so manj vredne ali pa da pač mogoče ne dajo toliko, ampak ni res, ne, ker tisti osnovni izdelki so še vedno zelo pomembni in so pač tista osnova, ki jo potem šele nadgrajujemo z neko kompleksno nego. Ti se tudi ful veliko kvarjaš z samimi sestavinami v kozmetiki, pa me zanima, kako je tvoje mnenje v boju med temi naravnimi in konvencionalnimi sestavinami? Kje si, na katerem polu si bolj oziroma kako to kombiniraš? Mislim, jaz sem osebno bolj na polu konvencionalnih sestavin, čist z vidika neke praktičnosti in pa hkrati znanstvenega zaledja, ki ga imajo v bistvu konvencionalne sestavine. Z naravno kozmetiko ni popolnoma nič narobe. Jaz zmeraj pravim, da je pravzaprav izbira vsakega posameznika, če se bo odločil za naravno ali pa konvencionalno kozmetiko. Nič ni narobe tudi, če kombiniramo. Lahko en izdelek naraven, en izdelek konvencionalen, načeloma sta združljiva in ni s tem nič narobe. Gre tukaj res za stvar osebne preference. Bi pa jaz rekla v bistvu, da kar se tiče konvencionalne kozmetike in pa aktivnih učinkovin, mislim, da je konvencionalna kozmetika potem absolutno zmagovalec, kar se tega tiče. Recimo, aktivne učinkovine, ki se uporabljajo v konvencionalni kozmetiki, so zelo dobro proučene, imajo res močno znanstveno zaledje, medtem ko naravne aktivne učinkovine še zmeraj imajo zelo šibko znanstveno zaledje. Nismo pravzaprav prepričani, če res delujejo na tak način, kot bi si želeli, oziroma če imajo sploh primerljive učinke s konvencionalno kozmetiko. Tako da na področju konvencionalne kozmetike bi jaz rekla, da je res pri izbiri aktivnih učinkovin nekako logično, kar se nekih osnovnih izdelkov tiče, pa spet pa stvar lastne preference. No, kar se tiče nekega strahu pred konvencionalno kozmetiko, je pa zelo ni potreben. No? Ni se potrebno bati konvencionalne kozmetike in konvencionalnih sestavin, ker so dejansko varne. Vsa kozmetika je v bistvu regulirana na enak način, vsa kozmetika gre čez iste varnostne teste, tako da v bistvu te sestavine so enako varne kot v bistvu naravne. Pa so kakšne sestavine, ki pa jih ti rečeš, tem se moramo pa res izogibati? Ne, ok. Jaz dejansko verjamem v to, da je kozmetika varna, da nas v bistvu zakonodaja na področju kozmetike zelo dobro ščiti pred nekimi potencialnimi stranskimi učinki, ki bi jih lahko morda potrošnik v bistvu doživel ob uporabi kozmetike. Seveda pa vsakemu posamezniku svetujem pač, da opazuje svojo kožo ob uporabi nekih novih izdelkov, ker lahko pa gre za kakšne individualne preobčutljivosti. V takih primerih pa seveda moramo paziti, ne, oziroma se kakim sestavinami izogibati. Recimo, zelo pogoste so kakšne alergije na dišave, na kakšne posamezne konzervance ali pa mogoče tudi na kakšne kemične oziroma organske UV filtre. Doskrat je tudi kakšna alergija na salicilno kislino, tako da v takih primerih je zelo fajn opazovati reakcije kože in videti pač, kje koža stoji v povezavi s posameznimi izdelki in seveda, če je pač prisotna neka preobčutljivost, alergija, se te sestavine seveda izogibamo, ampak generalno, če nimamo težav z nobeno sestavino, pa nekako ne vidim razloga, da bi se kateremu koli izdelku morali izogniti. Pa uporabljaš ti kak aplikacijo, veš, kot nekih aplikacij, ki ti v bistvu da neke ocene sestavin, pa kozmetike, uporabljaš kaj, kaj svetuješ, ker se mi zdi, da ful fajn malo poskeniraš, vodi, aha, ta je okej, okay, tako ja, veš, mislim. A uporabljaš kaj tako, kaj svetuješ? Jaz ne. In tudi običajno ne svetujem tudi svojim sledilcem. Ravno iz tega razloga, ker kaj delajo te aplikacije, jaz mislim, da so te aplikacije v bistvu zelo dobre, ker ustvarjajo informiranega potrošnika. Ker ti, če se kot potrošnik odločiš, ok, jaz bom šel kupiti nek izdelek, pa bom dejansko preveril, kaj so sestavine, torej ne vem, če kupujem nek aktiven izdelek, želim, da ta aktivna učinkovina dejansko v izdelku, recimo, če kupujem serum z vitaminom C, si ne želim, da bo tega vitamina C ni cela 3%, ampak si res želim neko koncentracijo, v kateri bo izdelek dejansko deloval. Tako da z tega vidika absolutno podpiram uporabo teh aplikacij z vidika, da se naučimo prepoznavati sestavine, kje, na katerem mestu na inci se znamo je aktivna učinkovina. Imajo pa te aplikacije seveda eno težavo, to rangiranje na varne in nevarne, ki pa ustvarja neko iluzijo spet, da je konvencionalna kozmetika nevarna, ker običajno v teh aplikacijah so naravni kozmetični izdelki rangirani kot bolj varni, konvencionalna kozmetika pa kot manj varna. Tako da, če damo v bistvu to rangiranje na stran, oziroma če ga uspemo pač kot potrošnik reči, ok, to dejansko ni merodajno, ker vsa kozmetika je varna in se dejansko v bistvu na te aplikacije obrnemo samo z vidika prepoznavanja določenih aktivnih učinkovin, pa se mi zdi, da je vredo. Je pa tudi res, da
ko pridemo do te faze, da začnemo proučevati in si sezname, doskrat potem preveč seciramo, pa se potem preveč obremenjujemo z nekimi sestavinami, ki dejansko niso toliko relevantne oziroma pa za nas kot potrošnika nam nič ne pomeni, če zdaj neka sestavina emulgator ali je v obliki penilca ali v obliki, ne vem, surfaktanta, skratka, ne, pač ena aktivna oziroma ena pomočna sestavina ima dejansko lahko ogromno nekih funkcij, tako da pač ne smemo se potem tu jeti v nek cikl, da preveč analiziramo, zakaj je zdaj neka sestavina v določenem izdelku. Pa de, velika si že imela aktivne sestavine. Mogo za tiste poslušalke, ki ne vejo, kaj so to, a nam poveš, kaj so aktivne sestavine v kozmetiki? Ja, v bistvu vse definicije, spod ne vem, če obstaja v bistvu neka zares definicija, ampak jaz bi rekla, da aktivne sestavine so tiste, ki na koži delujejo na način, da pomagajo targetirati neko določeno problematiko oziroma v bistvu pomagajo na nek način izboljšati stanje kože. Torej, aktivne sestavine so tiste, ki recimo pomagajo stimulirati sintezo kolagena, to so recimo retinoidi, kisline, vitamin C, ki pomagajo recimo posvetljevati hiperpigmentacijo oziroma neke pigmentne madeže, so sestavine, ki povzročajo luščenje kože, torej eksfoliacijo, so sestavine, ki delujejo protimikrobno. Je pa tudi res, ne, da aktivne sestavine, lahko mi generalno rečemo, ok, vitamin C je recimo aktivna sestavina, ampak če dodana v res neki mizerni koncentraciji, je bolj verjetno pač nek antioksidant v izdelki in je neutralna sestavina. Mm-hmm. Tako da v bistvu, če je neka aktivna sestavina ali ne, določa tudi njena koncentracija na koncu v izdelku, ne samo pač to, da je pač ta aktivna sestavina dodana, še ne pomeni, da je pač nujno tudi aktiv. Ja. Aha, okay. Zdaj pa eno tako vprašanje. In sicer me zanima, kater malinc in kozmetični izdelek bi izpostavljala, ti je cool glede sestavin ali pa samega učinka? C15 booster. Zakaj? Jaz mislim, da je en tak zelo inovativen izdelek, ki ga spoh do zdaj pač v Sloveniji še ni bilo. Zato, ker ima odlične aktivne sestavine, kot je zdaj že omenjeno, v koncentracijah, ki delujejo, v oblikah, ki so zelo zaželjene, ker so stabilne, ker so manj dražeče za kožo, kot recimo L-askorbinska kislina, ki je tista osnovna oblika vitamina C, ki ima nizek pH in je absolutno bolj dražeča in mislim, da je ta askorbil tetraizopalmetat bolj tolerabilen. No. Okay. Drugo je to, da je tak v zelo prijetnem mediju. Jaz načeloma ne maram olj, ne maram oljnih izdelkov, ker je moja koža nagnjena k izbruhom aken in kakor hitro so neki bolj bogati izdelki ali pa olja, moja koža zelo hitro pokaže eno nerazumevanje do teh izdelkov. No. Z C15 boosterjem se pa v bistvu zelo dobro razumem, kar me je zelo presenetilo. V osnovi sem se ga najprej bala, ker je spet olje in jaz sem pa prepričana, pač ok, olje pa moja koža ne gre sta skupaj. Zdaj, ko sem se ga pa naučila uporabljati, pa v bistvu super. Res mi naredi tako mehko kožo, nasplošno imam lepši ten kože, tako da je absolutno moj v bistvu glavni kompanjon v večerni rutini, ko nimam v bistvu retinoidov oziroma kislin. Ok, super, no. Mi je všeč to odgovor. Zdaj pa se, če se lotimo malo še tvoje knjige. Kako je nastala odločitev, da zatiko izdata svojo knjigo? V bistvu odločitev ni izrasla na najnem zelniku, ampak na zelniku založbe. Založba je v bistvu do najo pristopila z idejo, da v Sloveniji to vrstnega priročnika oziroma knjige na temo kozmetike in nege kože še ni. In kaj, če bi mi dve združili moči in napisali v bistvu eno tako knjigo. Jaz mislim, da sva si sicer obe stiko nekako tak skrivno deep inside želele, da bi enkrat svoje znanje prelile na papir, ker je seveda čisto drugače, kot če je to znanje raztresano malo na Instagramu, malo na blogu, malo v takih talk showih, kot so to. In ja, dejansko je bila to v bistvu neka taka edinstvena priložnost, da v Sloveniji naredima en tak korak, da torej izdava priročnik v slovenščini, ki bo pravzaprav potrošnike vodil po kozmetiki in negi kože in hkrati, da bo združil v bistvu najno znanje iz večjih področij, ker knjiga je dejansko zelo multidisciplinarna, če lahko temu rečem. Dotika se tako dermatologije kot kozmetologije, farmacije, skratka ekonomije, marketinga, ne zelo obsežna knjiga je z vidika nekih področij, ki jih pokriva, tako da smo v bistvu združili res obe svoje znanja in nekako spisa je ta priročnik, za katerega misliva, da bo dejansko vsakemu, ki se želi spoznati z svetom kozmetik, oziroma tudi če kakemu naprednejšemu uporabniku dejansko poenostavu odločitve, kako pride do nekih
kvalitetnih izdelkov, kako si sestaviti njegov, kako zadeve pokombinirati in pa pač na koncu tudi nekako optimiziral finančne vložke v kozmetiko, da ne bo toliko enega praznega nakupovanja in potem teh izdelkov, ki bodo dansko stali na naši omarici, ker ne bomo vedeli, kaj z njimi. Torej, tako si reka, je knjiga namenjena praktično tistim, či začetnikom, tako. Ko nima nič predznanja in tudi tistim, ki že se malo spoznajo na samo kozmetiko. Kaj pa, so tudi, tudi nekaj predloge nekih točnih, določenih izdelkov, z mislo, ker je znamke, ali so sam zelo splošno? Ne, knjiga res tako neutralna iz tega vidika, okay. Ker sva si res želele, da potrošnik ne dobi zdaj tega občutka, ok, zdaj pa sem prebral to knjigo in moram to ta, kupiti. Pa ta izdelek, ta knjiga res vodi čez to, kaj koža sploh je, kako se staviti osnovno nego, kako priti do napredne nege, torej po osnovah, kako nadgraditi, potem pa res vse aktivne učinkovine razdelane na podlagi, če so izbrati, katere problematike naslavljajo, v kakih koncentracijah začeti, kolikokrat na teden, potem so tudi opisane določene te najpogostejše kožne problematike, o katerih so se že v začetku pogovarjale, kako si sestaviti nego za nje, kako sezonsko prilagajati nego, tako da res bistvo en tak vse splošen pregled celotnega področja, ja, potem pa če na potrošniku že vseeno, da nekako zbere tisti izdelek, za katerega meni, da bo nekako najboljša izbira za nje. Super. Pa bi rekla, da smo Slovenci in Slovenke že dobro poučeni o kozmetiki, ali še rabimo? To je zelo težko vprašanje. Mislim, jaz ne bi rekla, da kaj precej odstopamo v bistvu od svetovnega poprečja, ker se mi zdi, da ta kozmetika oziroma nasplošno pač ukvarjanje s kozmetiko je še vseeno relativno nišna zadeva, tako da pač tisti, ki jih zanima, so absolutno zelo dobro poučeni, tisti, ki pa še niso odkrili mogoče tega področja, pa bi rekla, da niti ne, no, da mogoče pač niti tiste osnove niso še vedno urejene. Mm. Kaj pa meniš o zavajanju glede sestavin, pa tudi učinkovin kozmetike, ki so posledice v bistvu samih blagovnih znamk ali pa njem influencer, ambasadorjev na družabnih mrežih? Mislim, to področje je tako zelo kompleksno, ker ga regulativa na področju kozmetike zelo slabo naslavlja, kar pomeni, da pušča ogromno prostora, kjer pa se lahko dogaja marsikaj in to tudi se dogaja. Recimo, nasplošno se tudi stiko v knjigi Živjo lepa koža, skratka razbijeva par teh mitov, recimo, da kozmetika briše gube ali pa da deluje v 8 dneh ali pa ne vem, da bomo pač z enim izdelkom uspeli nasloviti čisto vse problematike, ki jih imamo. To je pač nerealistično, zaradi tega, ker kozmetika res deluje na površini kože in pa kozmetika rabi svoj čas, da deluje. Tako da to, da bo izdelek deloval na neke globe problematike, seveda pač iluzija, ker gube in pa podobne neke problematike lahko naslovimo samo z bolj konkretnimi dermatološkimi oziroma estetskimi popravki na vse zadnje. S kozmetiko pa res lahko naslovimo bolj teksturo kože, stanje kože, da bo vse splošno bolj lepa in zdrava, ne pa toliko nekih globih problematik. Tako da absolutno se bo moralo v prihodnosti na tem področju marsikaj spremeniti, ker mislim, da imamo potem tudi potrošniki ena zelo nerealna pričakovanja od kozmetike. Vsak, ki pride, misli, ok, zdaj pa bom zbral eno kremo in ta krema bo naredila vse, kar sem jaz 20 let zanemarjam, ampak pač ta krema ne more zbrisati tistih starih nekih grehov na koži in pa tudi problemov. Tako da in mislim, da je pač tukaj odgovornost in na blagovnih znamkah in pa pač tudi potem na vplivnežih oziroma ambasadorjih posameznih znamk, da vejo, kje je tista meja oziroma kaj je še nekako zdravo, spremljivo komunicirati, kje pa potem že tisto nekako zavajanje potrošnikov. No. Vsaj, mislim, jaz pač vem, da je to področje zelo taka siva cona. Jaz vedno, ko v bistvu predstavljam neke izdelke, res gledam na to, da je proba ocena biti čim bolj subjektivna, objektivna, da res se predstavijo plus izdelka, minus izdelka, za koga je ta izdelek namenjen, kdo bi lahko imel nekaj od tega izdelka, kakšne problematike naslavlja. In mislim, da je to tista ocena, ki jo potrošnik v bistvu rabi, da dejansko zbere izdelek na podlagi neke konstruktivne ocene, torej da se odloči, ok, mogoče pa bo vseeno ta izdelek za mene, mora pa imeti vseeno neko zavedanje, da pač če ta izdelek meni všeč, da ni nujno, da bo tudi njemu. No, tako da to se mi zdi, da je pač glavno, da se zavedamo, ne samo da rečemo, ta izdelek je fajn, lep, super, iz danes na jutri mi je deloval, ker se mi zdi, da potem potrošnik ta izdelek kupi,
In ta izdelek njemu mogoče pa ne ustreza enako, kot je pa nekemu vplivnežu in avtomatsko bo to dalo slabo luč in na tega vplivneža in pa mm-hmm. potem tudi na znamko. Yeah. Ker bo dejansko potrošniku se bo znamka zamerila, ker bo rekel, ok, nekdo mi je obljubil, da bo ta izdelek zbrisal gube in ta izdelek yeah. meni tega ni naredil in bo avtomatsko slaba luč na celi znamki in pa tudi na vplivnežu. Mm-hmm. Tako da z neko konstruktivno oceno v bistvu je potrošnik bolj nagnjen pol k temu, da tudi če in moj izdelek ne bo ustrezal, rekel, ok, se sem vedel, da mogoče pa ta izdelek ne bo za mene, sem mu dal priložnost, mogoče bom pa dal kako priložnost še vseeno drugemu izdelku te znamke. Zdaj, če se eno vprašanje, ki mene zanima, tak v smislu, gre mesto trgovina, naprimer, se mi zdi, da v zadnjih leto, dve se ful veliko govori o vitaminu C. Uh-huh. In ko gre mesto trgovino, meni se zdi, da jaz posod vidim kreme, ki ima vitamin C. A ne? In pol, kak jaz kot potrošnica, si zdaj odločiti, kjero od teh krem hoče imeti nekaj z vitaminom C, bom vzela, gledam to, da pač na vseh piše vitamin C, že na prvi strani, cene so pa pač res razlikujejo za 10-krat lahko. Pač kak se lotite raziskovanja, kjer je pa res tisti izdelek, ko pa ga to res ima, a ne, v malo večjih količinah, ne sem, da pač to zadnja sestavina na embalaži, yeah. a ne, kak se loti tega raziskovanja teh sestavin, pa pol se prav odločiti. Tako kot sem že prej rekla, torej sledi tekim profilom, ki jim zaupamo, da dajo neke konstruktivne ocene, na podlagi katerih se bomo lahko odločili in pa nekoga, ki dejansko se poglobi tudi v sestavo izdelka, toliko da lahko reče, ok, ne, ta izdelek dejansko, tako kot recimo C15 booster, vsebuje 15% neke stabilne oblike vitamina C, za katero vem, da deluje. Tukaj gre seveda pa za zelo široko področje spet, ki ga in naslavljamo v knjigi Vitamin C zelo tak razdela na tudi aktivno učinkovino. Tudi jaz imam na blogu en prav vodič po vitaminu C, ker je to v bistvu ena aktivna učinkovina, ki ima ogromno derivatov, ki delujejo seveda na različne načine, ki delujejo v različnih koncentracijah, tako da ja, v bistvu, če kot potrošnik iščemo tu zelo ena velika zmeda. Jaz bi rekla, v bistvu se res obračamo na res tisto osnovno obliko vitamina C, torej L-askorbinsko kislino, ki mora biti v koncentraciji tam od 3-20%. Mm-hmm. Spet tukaj se za odstotke odločamo na podlagi tudi tolerance, ko že vedno začetniki začnemo raje pri nižjih koncentracijah mm-hmm. in potem plezamo po stopničkah na vzgor, ko da začnemo pri najvišji in si povzročimo občutljivo kožo, poškodbo barijere in potem itak se nam spet vse zameri in začnemo spet na začetku. Tako da, ja, jaz mislim, da tukaj moramo kot potrošnike najprej vedeti, da prvo kot prvo višji odstotek ne pomeni višje učinkovitosti. Mm-hmm. Vedno pri osnovi, ko pač začenjamo s kozmetiko in pa z uvajanjem nekih novih izdelkov, začnemo vedno najniže in potem plezamo postopoma navzgor. Tako da to je prvo. Drugo pač izbiramo derivate, ki delujejo, torej ali osnovno obliko, ali to obliko, ki je v C15 boosterju, recimo te dve sta nekako najbolj raziskani, imata neko najbolj močno znanstveno zaledje. Seveda, če je občutljiva koža, so potem tudi druge oblike vitamina C, recimo askorbil glukozid ali pa magnezijo askorbil palmitat in te zadeve pač so malo bolj za občutljivo kožo, tako da je tukaj fajn mogoče, da se res pogugla, kaj so tisti derivati vitamina C, za katere tipe so in pa potem pač se na podlagi tega odločiti prvo, kateri derivati iščemo, tega potem poiskati na tistem izdelku, ki ga držimo. Ker tebe poklica, reka, mi vlaka se tu je že vlaže. Na vse, v bistvu, a pa ti glede teh stvari tudi pol svetuješ, neči, kjera stranka prije, pa je pol... Ja, se jaz v bistvu na svetovanjih v bistvu zelo konkretno potem izdelke priporočam. Na svetovanju se seveda splošno njega pogleda, jaz potem po svetovanju grem, pogledam, ok, za to pa to problematiko, vse, kar smo se pogovorili, bi bila najbolj smiselna ta pa ta oblika, pa ta pa koncentracija in potem ja najdem izdelke, ki imajo v bistvu te aktivne učinkovine oziroma to koncentracijo, na podlagi tega potem pristopimo. Ja, je pa tudi zelo pomembno, da pač se upošteva v bistvu, da vsak posameznik ima tudi nek budžet, ki ga pripravljen odšteti za kozmetiko, tako da je zelo fajn vedno, da so pač izdelki nekako različnih cenovnih rangov, ne, torej pač in mogoče kak nižjega cenovnega ranga in kak višjega, ker je na koncu potem v bistvu individualna odločitev, ampak jaz vedno rečem, da pri aktivnih sestavinah, to je pač edino področje v kozmetiki, kjer se res plača dati več, ker aktivne sestavine so dejansko tiste, ki so
bolj problematični z vidika stabilnosti, ki zahtevajo več raziskav, ki so tudi na vse zadnje dražje. Uh-huh. In v te sestavine se, oziroma v te izdelke se danes splača vložiti več denarja, medtem ko v osnovno kosmetiko lahko pa gremo tudi v bistvu z nekimi osnovnimi drogerijskimi nizkocenovnimi, uh-huh. recimo aktivne sestavine pa so tiste, kjer bi vsaj jaz osebno dala več denarja. Ja. Okay. Zdaj pa za na konc me zanima, če imaš kakšen nasvet za vse tiste, ki želijo izboljšati svoj videz kože, ali pa če imaš kakšen koli tisto zaključno misel, ki se ti zdi pomembno, da jo vsi slišimo. Moja zaključna misel bo ta misel, ki se vleče tudi čez celo knjigo. To je en zelo enostaven korak, ki ga potrošniki nočemo slišati, ampak zelo enostaven način, kako izboljšamo stanje kože z redno uporabo kreme z zaščitnim faktorjem. Zakaj? Ker uvesevanje zelo negativno vpliva na našo kožo, na stanje naše kože, na teksturo in pa na tudi globe strukture v koži, na kolagen, elastin, skratka, dolgoročno pravzaprav poškoduje našo kožo. Ne? In v bistvu, če mi začnemo z redno uporabo zaščitne kreme, že v zgodnih 20-ih smo naredili največ, kar smo lahko na anti-agingu. Ker nejako, ko se dotaknemo v bistvu samega staranja kože, kar se mi zdi, da ženske najbolj želimo nasloviti, 80-90% staranja je povzročeno strani uvesevanja. Mm. Torej, dejansko to lahko preprečimo. Seveda, vsi se staramo in koža se bo starala, ampak na kak način se bo postarala, pa lahko zelo v bistvu vplivamo na to, če začnemo za redno uporabo zaščitne kreme. Seveda, tudi če pri 50-ih začnemo, ni prepozno, nikoli ni prepozno. Mm. Jaz sem imela v bistvu na svetovanjih ogromno žensk, ki so na 40 nikoli niso uporabljali zaščitne kreme in so rekli, da ne vem, v enem ali pa v dveh letih, odkar so začeli uporabljati zaščitno kremo, se je koža bistveno izboljšala. Zato, ker koža ima potem čas se izboljšati, biti zdrava, lepa, sijoča, ne pa se boriti vsak dan proti tem radikalom, ki v koži nastajajo zaradi nezaščitenega izpostavljanja. Tako da. Zdaj še jaz ne morem zaključiti, zato imam še zdaj dva podvprašanja, ki tičejo zaščitne kreme in sicer me prvo zanima na nos. Torej, ti vedno predlagaš, da se da ne vem, zjutraj neka vlažilna krema, potem zaščitna, potem pa puder. Mm-hmm. A je tak vrstni red takega drugače? Ja, to je vrstni red, ja. Okay. Zaščitna krema gre vedno zadnja med negovalnimi izdelki, potem pa gre dekorativna kozmetika. Okay. Ja, tako da, v bistvu zjutraj tudi ni nujno, da je vlažilna krema pod zaščitno, to je zelo spet odvisno od tipa kože, od problematik, okay. Tako da generalno priporočam, recimo spoh v zimskih mesecih, večina rabi kombinacijo. Poleti pa tudi lahko samo zaščitna krema in potem dekorativna kozmetika. Ok, drugo vprašanje. A je dovolj, naprimer, da ima puder zaščitni faktor, ali mora biti še prej zaščitna krema? Ne, puder nikoli nima dovolj zaščitnega faktora. Dobro. Mislim, lahko tudi vzamemo, ne vem, BB kremo, ki ima zaščitni faktor 30-40 in se to sliši v bistvu zelo dosti. Ne? Mm-hmm. Super, ne? To, jaz sem zdaj super. Zaščiten. Ne? Problem je, ker mogoče pač to še ni toliko komunicirano strani znanstvenega dela kozmetike, na kakšni količini se testira zaščita izdelkov. Ok. To je 2 mg na kvadratni centimeter kože. Da se to damo v prakso, to pomeni v bistvu 1/4 čajne žličke za obraz. 2,5 prsta zaščitne kreme, zato da mi dosežemo zaščitni faktor, ki je naveden na embalaži. Okay, ja. In če damo pudra, 2 prsta, ja, vemo, kaki smo, ja. Bomo ko klovn. Ampak če pa damo tisto eno pikico ali pa za en grahek, kot ga damo običajno, pa zaščitni faktor drastično pade. Okay. Če mi damo recimo polovično količino dveh prstov, torej en prst, se zaščitni faktor zmanjša za več kot polovico. Uh-huh. Kar pomeni, če imamo SPF 40, bo mogoče SPF 15 pri enem prstu, en grahek zelo je verjetno bo SPF 2, praktično, mogoče v optimističnem scenariju. Okay. Ne, kar torej pomeni, zaščitno kremo, poba puder. Ja, v pravilni količini pa tudi ne se vstrašiti v bistvu zaščitne kreme, ker ja, vem, da se mogoče sliši, ok, to je zdaj pol pretiravanje s to količino, ampak generalno, ko najdemo vredno zaščitno kremo in pa jo se večer dobro odstranimo, bo v bistvu se super obnesla tudi na koži, ker večino je strah to, da jim bo pacala pore, da jim bo povzročila več aken. To preprečimo z ustreznim čiščenjem kože zvečer, kot smo že v začetku govorili, torej dvojno čiščenje, zato da danes raztopimo vse nečistoče. In pa seveda ja, tako kot pri vseh izdelkih je tudi pri zaščitni kremi en tak maraton v bistvu, da najdemo tisto, ki nam ustreza, ki se bo lepo poklopa tudi z nego, ki smo prej nanesli in pa potem za dekorativno kozmetiko.
Tajka, super, hvala za tvoj pogovor. Meni je bilo odlično, veliko novih informacij, tako da verjamem, da bo tudi vam, poslušalci, poslušalki všeč. Če imate kakšnokoli vprašanje, lahko napišete v spodi ali pa kontaktirate mene, Tajko, ti si dosegljiva na Instagramu, ki si tam največ. Ja, ja, ja. Okay. Teda, hvala vam za poslušanje in se slišimo prihodnjič.